ki je dejansko izpostavil to, da vsi imamo nek govor o sebi in da to je tista naša primarna dejavnost, in to je tisto, s čimer se najprej srečamo in kar nam na nek način ostaja. Ne? Druga stvar, ki pa je, je pa, kar se tiče knjižnega govora, ne? In tukaj je pa potem Škarjiškot retorik šel naprej in je tukaj izpostavil, da govor ni samo splošna naravna sposobnost, ampak tudi vedenje. Ne? Se pravi, to je to, kar se mi naučimo, ne? Priučimo. In knjižni govor, ne? Se pravi, to, kar lektoriramo, ne? Dejansko je tisto, kar je priučeno. Ne? In to se da naučiti, ne? Zlektorirati. Ampak tole bi postavil tukaj. Ljudje, ker je pač govor del nas, mi ne varamo vtikanja v nas, ne, in še posebej ne v naš govor. To je izpostavljeno, ker dejansko to je težava. Ne? In to lektori počnejo, se vtikajo v stvari. Ne? In to, in zdaj bi tu lahko zaključil in bi rekel, ostalo si lahko preberete v članku, ne? Ampak se mi zdi, da je zelo strnjeno tam bilo popisano, tako da bom poskušal sedaj to stvar še malo bolj razložiti. Tule, vprašanje, ki se nam takoj zastavi, je, ali obstaja enotna knjižna izreka. Tu sem dal dva citata, tega ni v članku, to sem ven brisal, ampak mislim, da tale je, tisti pa ne. Tu bi samo opozoril, ker tam mogoče kakšna besedica pretežno v članku manjka, ne? Tu je izjemna kritičnost, res določenih lektorjev bila prisotna, in prav je, da je bila prisotna, ampak vseeno bi jaz tukaj izpostavil, da vse počes reči, da je nekaj preveč regionalno in tako naprej, je lahko malenkost težava. Kar je pa stališča lektorja v bistvu nujno potrebno, ker se moraš odločiti. Ne? In to je stvar, ki nas na nek način določa. Ne? Tole je pa samo za ilustracijo toliko, da vidimo, da slovenščina živi in da je kul, ne? Kot pravi, to je pa tista realnost, ki nas dejansko obsega v celoti. Ali obstaja enotna knjižna izreka? Odgovor mislim, da mora biti in tukaj nedvomno sedaj poudarjam, da obstaja bolj ali manj enotna. Tu, če gremo nazaj k Matezijusu, na katerega včasih pozabimo, ne? Pač neka prožna ustaljenost je nekaj, kar je, mislim, da vseeno bom rekel aksijom, čeprav tega izraza nima rad, ne, da je nekaj. Kar pa je dejstvo, so pa stvari, ki se v javnosti dogajajo. In to lektorjem potem dela težave. Se pravi, pretežno so zasebno igrane javne oddaje, tukaj sem jih nekaj izpostavil. Negativec, sem narečen, tukaj sem zdaj ravno pohor, je vedno tudi bil nekaj vrste dodatek k nekemu javnemu knjižnemu govoru, ki kljub vsemu, po mojem, še vedno prevladuje v medijskem prostoru. Zdaj se bom omejil na medijski prostor. In bi celo upal reči, da prevladuje, govorim, stališča gledanosti. Ne, recimo tu, če dam primer Mario, ki ga ni več. Ne, on je bil ena najbolj gledanih oddaj. In Mario ima določene pogovorne elemente, ampak generalno gledano pa je bil dejansko knjižni. Ne, se ne na zadnje slavist. Aha, tule pa sedaj bom na koncu dal posnetek, za ilustracijo, da ne bom. Tule samo velika kritičnost v smislu motivacije, kar je tudi izpostavljeno. Ne? Se pravi, zdaj sem malo zrelativiziral zadevo. Zdaj pa sem samo, da izpostavim, da dejansko je pa lektoriranje bilo koristno. Ne? In tukaj je recimo citat Miše Molk, ki jo je Ajda Kalan zelo tako bi rekel, učila, dresirala sem hotel reči, ne? Ali prijatelji Kalan, to mi, pač, kar bi želi izpostaviti, pa je to, da momljam zaradi neke zadrege, ne? Bilo ji je težko govoriti in seveda jo je ne samo, da je zlektorirala na glase, foneme in tako naprej, kar je pretežno bilo, ponavadi pri slavistih, ne? Pač ja, glej, na glas je narobe rekel. Ne? Saj, jaz sem tipično prej tudi reagiral slavistično, ne? Sem rekel, a je lahko ali je lahko. Ne? To je stvar, ki je seveda tudi pomembna, ampak tudi to
ne? Da odpiraš usta, da si jasen, da dovolj kakovostno podarjaš, kar seveda tudi lektori počnejo. Tega ne govorim, da tega ne počnejo, ampak bi rad podaril, je to. Kar pa je danes, je pa to, da je pomanjkanje profesionalnih govorcev, tukaj bom čisto direktno rekel, spikerjev je, če dalje manj, to sem ponedeljek sem to preveril tudi, govornih lektorjev je tudi dejansko manj, zaradi tega so kritični, predvsem na nacionalni televiziji, da je slab javni govor. Recimo gremo na stališče, zakaj je slab. Tu bi rad izpostavil samo to, da pač slab ne bi na ta način, ne, ampak vseeno, da je, bom rekel, manj knjižni, da je več pogovornik, da se tudi več momlja, da so recimo barva glasu tudi neostrezno tako naprej, kar v članku nisem toliko izpostavljal, je dejstvo pač, da je manj aktivnih govorcev, ne, manjša kritična masa, množica medijev, ne, zato dejansko, se prej smo jih imeli naštete, ne, koliko jih je govorjeni korpus zajel. Ne. Skratka, stvar se je spremenila. Obenem pa je tudi premalo, zdaj bom pa čisto direktno rekel, premalo medijskega govornega izobraževanja. Zakaj to govori? Spet, včasih je bilo več lektorjev, je bil, sta, mislim, da je bila vodja na centru za šolo govora na Radio Slovenija, sedaj mislim, da vodje ni več, saj ne v smislu lektorja, mislim, da je samo ena fonetičarka, ne, ne dve, ne, in tako naprej. Skratka, stvar se je, kljub temu, da je bile potrebe večje, zreducirala. Ne, tako da tu, na nek način, moramo pač delati tudi na, bom rekel, slavistično, šolsko, ne, v šolah, dejansko, na kakovosti. To je pa praksa, tu se pa samo pač tole, ne, ko si v etru ne sme biti, to ne mislim jaz, ne, jaz mislim ravno obratno, ampak ko si v etru načeloma je, ko je veliki zvezdnik na TV dnevniku, ne rabi, ni treba, vse v redu, je sprejemljiv, razumemo ga, konec, ne. Kar je vprašanje, ali je čisto tako, predvsem bi pa rad izpostavil, da predvsem to, kar tukaj spodaj piše, ne, vse posod se izobražujejo razni komunikacijski treningi in tako naprej, ne bom našteval. Novartis ima ne vem kakšne usposabljanje. Medtem ko na medijih, kjer je njihova osnovna veščina govor, je pa tega usposabljanja v smislu govora, ko enkrat pride, je usposabljanje samo delo. Tu je moje stališče jasno in zato tudi na koncu sem zelo skematično naredil tisto, nekako izobraževanje, da mora biti najprej saj 60 ur neke nujne doze, ne? Boljše, da je več, potem pa seveda po potrebi obnavljanje tega. In to se mi zdi zelo, zelo pomemben del. Samo, če se ozremo čez Hrvatom, ne, ki ponavadi nam služijo za vse kaj druge kot pozitivne primere, ampak moramo reči, da Hrvati imajo retorično govorne šole apsolutno bistveno bolje organizirane. Ne. Da ne bom šel na BBC in tako naprej. Skratka, tu so sedaj vprašanja, ki na maturi recimo govore, ker mora biti tišina, ne, pri pisnem delu, ki največ šteje, ga ni, ne, je potem pri onem. Ja. Ne. Kar pa je bistveno, je pa tole. Govor ni samo del slovenščine, ampak je del tudi ostalih predmetov, matematike in tako naprej. Če govorimo o nekem spontanem, nenasilnem, nelektoriranem izobraževanju in usposabljanju tudi. Ne. Lektoriranje je v bistvu samo po sebi. Ne pa lektoriranje, zdaj pa glej, tu si narobe rekel, ne, mogoče si kdaj, kdo zdaj dol piše, kaj zdaj ta je z Prekmurja, mamo ima dolenko, da malo karikiram, ne, živi v Ljubljani, kaj zdaj naredi narobe, ne. Več tu, vse je prav, da smo na to pozorni, ker ljudje so na to pozorni, imam sabo tudi celo ekspertizo radijske šole, ljudje dejansko protestirajo, ne. In gremo k protestom, upam, da so že tukaj. A ja, tole lahko preskočimo. Ker tu imamo pač samo povzeto to, kar sem izpostavil, mogoče tole preveč lektorsko strah pred napakami se potem rad naseli po nas. Tule bomo malo pohiteli, tile največ težav delajo, ni treba vsega brati, samo tale razdelil, poletel, govoril, zgodil in bil je tukaj, v bistvu bi samo tega mogel izpostaviti, pomilostil. Ne? Tu imamo pomilosti, pomilostil. To takrat, ko sem delal, mislim, da je to čas doktorata, ne? Poslušam, pomilostil bilo je milijonkrat. Ne? Če bi to sedaj v
korpusu poiskali, ne, s tem, da bi morali potem vse prepozdušiti, ampak ni važno. Skratka, pomilostil je zadeva, ki je potem ob testu, perceptivnem testu, ki sem ga naredil med svojimi študenti, absolutno padla. Pomilostil je tista, kar je, ampak pomilostil je naredil zato, ker je pač se naučil, da mora nekaj premikati, ne? Ker poletel ponavadi rečemo. Ne? Potem je naredil hiperkorekcijo. Ne? Vprašanje, če je hiperkorekcija, oziroma kaj sploh je hiperkorekcija, to imamo premalo časa. Ne? Zdaj samo tu bi rad izpostavil, da pač reduciranje tu vpliva tudi na naglas. Zdaj samo hiperkorekcija je tudi pri tem. Sedaj na Sport TV-ju in vse posod drugje slišite in sedaj se je to že uveljavilo, poškodovala, posredovala in tako naprej. Glagoli ovati, tisti, ki smo imeli tu Gorišiča, nam je pa rekel, na ovati je vedno naglas na aju. Ne? Je tako, ne? Mora biti, ne? Vse kolegica kima, ne? Da, skratka. In, ampak se je naredilo spontano. Zakaj? Zdaj, lahko je ena možnost, kar je prej, to nikoli zares ne bomo vedeli. Ampak, druga možnost pa je, ima v slovarju kvalifikator, to je pa zdaj špekulacija, tako da je tako, kot tako vzamete, ima kvalifikator tudi. In dosti krat je tisto, kar je tudi bilo, se je slišalo bolj imenitno in so se potem na ta normativni obesili in so rekli, ne, bo pa poškodil, to se pa lepše sliši. Ne? Drugo je pa redukcija. Poškodval, to pa ne vem, to pa bi moral še raziskovati. To, koliko sem ljubljančine poslušal, je zelo različno. Ne? Če je to ta redukcija poškodval. Ne? Zdaj, to so vse take, bom rekel, ta ovati glagoli so vse večinoma neuporabljivi v prostem govoru. Ne? In To smo lani debatirali, ne, jaz sam sem izrazito proti temu, da bi po zasebnem govoru delali vi javni diskurs, kako zdaj rečem doma, oziroma samo potem. Sploh govorim zdaj o korekciji se. Drugo je, da imaš v sebi pa da govoriš. Ampak da boš takrat, ko si se pri... pa ne boš vedel, a je zdaj poškodovala ali je poškodovala, mislim, takrat mislim, da mora nastopiti priročnik. Ne. Če rečemo, da redukcije ni v javnem pripravljenem govoru, recimo. Ne? To je sedaj, recimo, teza. Zdaj, tu bi to reduciranje, vidite, da se pojavlja. Tu je še en citat, ki se mi zdi zelo pomemben. Da ne bo kdo mislil, ker pač to je stvar dejansko, ki je resnična. Ne? Neko krhko ravnotežje. Dejansko gre za to. Ne? Mi rabimo v javnem govoru, rabimo neko orientacijsko točko. In če tega ni, ne, je to problem. Zato sem toliko krat tudi tale priročnik, ki je lahko, mislim, da je ena od soavtoric tukaj, ne, ki je dejansko to, on čisto tako rekel, to je dejansko pravorečni priročnik edini, ki ga imamo. Ne, narejen potopolišče bi bolj ali manj teoriji, iz izkušenj tudi, ne, in zato se mi zdi to pomembno. Ne. Kar je mogoče, bi bilo več kakšnih drugih primerov, ampak dobro, to je to, ne? Knjiga je, ki mislim, da je tudi zelo, zelo koristna in referenčna. Zdaj, tule bom čisto na kratko, zdaj bom počasi zaključeval, kako lektorirati neigrani govor. Tu sem pač izpostavil to, da dejansko ne smeš kar takoj popravljati in predvsem ne smeš, to je ta bistvena stvar, da ne popravljaš kar neposredno pred nastopom, ker potem se zgodi ta tako imenovana časovna komponenta, ravno tisto bo rekel na robe, če ga boš neposredno. To pač iz vlastnih izkušenj vem, koliko sem pač sodeloval. Sploh, če so to, ali se ti pa upre, pa vse drugo na robe dela, ne? Kar je to problem pri uveljavljenih govorcih. Ja, dejansko, zgodi se to. Mislim, to sam se spomnim enkrat, ne enkrat, večkrat, snemanje z igralci na tretjem programu, tam enostavno je rekel, ne, jaz tega ne bom povedal, čeprav je bil povsem narobe na glas, celo nerazumljiva je bila tista beseda, ampak jaz bom tako rekel, ker se meni lepše sliši. Pika, aj, pa smo zaključili. Ne? Tako da tu mogoče pa je potrebno, se pravi, časa ni, postane nam šola. In to javna šola, če govorimo o majhni kritični masi, to poudarja in to bom poudarjal, ko se mi zdi, da je majhna kritična masa v slovenskem prostoru a priori,
Se pravi, če govorimo o majhni kritični masi, ne moremo si dovoliti, da bomo 5% učencev usposobili, 5% recimo koliko toliko, 90% pa vrženi. Pač na trg, ne, pa potem bodo plačene drage retorične šole, da jih bodo, dobro, malo karikiram, ampak to je že druga zgodba. Ne. Dobro, tule bi sedaj samo tole, to je pa sedaj ta primer, kako smo na naglase tudi občutili. Apaška dolina, oziroma kotlina, kakorkoli že temu rečemo tukaj blizu, ne, zdaj se bo mogoče stvar popravila, ker iz Apač, eden najboljših nogometašev slovenskih, ne, Darij Vršič. Dobro, malo, zakaj sem omenil Vršič, ne, ker vsi so mu govorili Vršič. Ne, bo čisto osebno izkušnjo. Potem sem pač seveda poslušam to, moj prijatelj stoči v zrak, reče, on ni Vršič, on ni iz Maribora, on ni, on je tam, on je Vršič. Ne. In sem šel in sem mail napisal Ivo Milovanoviču, ne, mimo grede mojemu sosedu, in potem je on to izpostavil, so se pogovorili in pretežno je zdaj ostal Vršič. Druga zadeva je bil Peterka, ki je tudi rekel, ne, jaz nisem Peterka, bom Peterka. Ne. In skratka, to samo za ponazoritev, prvič se da zlektorirati, zato sem dal ta primer, in druga zadeva, da smo občutljivi na te stvari. Isto se je zgodilo, pa ni samo na nivoju tega, je tule tale Đurčan, ne, ker so zapisovali z Y-om, pa ja, ne, je potem bilo Đurčanija, potem so zadevo seveda skorigirali v Đurčanja. Ne, ker ta Y dejansko ne bi smel biti obravnavan kot, mislim, kot soglasnik mora biti obravnavan, ne, se pravi, brez J-ja mora biti. In se je tudi stvar korigirala in se je preko rabe to brez težav naredila. No, tole pa je, mogoče kdo slišal, tudi spet športni primer, no. Ker športniki so bolj eksplozivni, ne. Sploh ta komentator, sigurno ga poznate, Peter Vilfan, ne, je zelo sprotestiral, jaz ne bom rekel klobučar, ne, klobučar, ne. In tule je potem, klobučar je bilo pravilno, so ga vedno naučili, ampak on je pa rekel, ne bom vse eno rekel klobučar, ne. Tako da, to je pač te zgodbe. Zdaj pa zaključujem čisto tako, samo to, da so lektoriranje mora biti izobraževanje in poleg tega potem lektor lažje opravlja kot svetovalec, to se mi zdi pomembno, svojo vlogo. Zdaj mogoče, če samo za ilustracijo vmes, Ne, on mi drugo napisal. Mura bi bila, dobro. Ena ilustracija, ker če ne bo Matjaž kregal, ker so se mučili s tem. Tule je sedaj primer reklam, ki so naprej pripravljene, brane in so se ponavljajo mnogo krat in sigurno tudi uspešne, ker oglaševalci ne bi plačevali brez veste. Poslušajte, par reklam, mislim, da minuta pa pol. Ti nemaš pojma, kaj je power of dreams. Ja, ja, zavu se vrme, to po angliški znaš, ej. Ne pa znaj, ko si power. Power of dreams je onda. Motoristi, ste že videli novo Hondo RR1000? Oblejte si jo v autosalonu Honda. Motor je odstopa do 1800 kubičnih centimetrov. Plačila možna na 1,5 zdaj, 1,5 liter. 1/3, 1/3 pa 1/3. Vsak kupec motorja Honda Lirnik Mič 8 dobi 2. maja brezplačni dan na dirkališču Rupnik. Plus na potenca za klinični center. Trgovina Fosekl v ulici Mikloša Kuzmiča 7 v Murski Sobodi.
Duši zniki, kakovosti in kar do 60% se ne... To prekine, ne? To je pa vse slovenski. Ja, ja. Tuš, ki se ponavlja po vseh. Tu so pa naredili dejansko lokalne, so naredile svoje. Zanimivo je, da se je mešalo vse. Ne? Maš od prekmurščine, prleščine, do neke kvazi prekmurščine, do praktično neke, na koncu je pa vedno zaključil s knjižno, ne? Da je stvar, ki je dovolj resna. Ne? To je pač samo kot mogoče ena istočnica tudi za naprej. Najlepša hvala. Ja, bi kar imel diskusijo, vprašanja. Kar se tiče sporočanja, recimo na radije, ne, kako se ravno občutljivo izgovorjavajo lastnih imen po navadnih krajev, je zanimivo to, da zavrnejo lektori, da imajo samo svojo izkušnjo v par vasi iz 200 prebivalci, ki se jim reče Topole, in je rodilnik iz Topole. Ne? Mi tako govorimo, imamo pravico. In vendar so naradno zavrnili, to jasno pri usmrtnicah so govorili, da je umrl iz Topol. Ne? In ko smo jim sporočili, ne, ker žal je par ljudi zapored umrlo, samo krat so govorili na rove, ne? Se niso dali, ne? Niso se dali na radio Slovenija prepričati, da vendar ne bi izgovorijo pravilno, mislim, pravilno ponašali. No, to sem pa prehitro šel, pa en slajd je izbrisan bil, ena podsojnica je bila izbrisana. To je, to bi vseeno šlo, po mojem je to mislil profesor Paganel, ko je enkrat v delu rekel, da radio je konzervativna trdnjava. Ne? Tu pač, mislim, da je na te primere tukaj najbolj ciljal. Enostavno, zakaj pa se to zgodi? Ljudje smo, upam, ne me narobe razumeti, da se tudi ne bi tak, ampak po definiciji smo ljudje leni. Ne da se nam. In Topole, da ti Topole, Topol, prvič si nekaj moraš zapomniti, drugo je artikulacijska zadeva in to je to. Druga stvar je pa enostavno, ni po sistemu, ne? Knjižnem. In tu pač, ja. S tem, da je Toporišič konkretno pri crkljah, ne, da dam primer, ne, pri crkljah je naredil korekcijo, čeprav bi knjižno, po mojem mnenju, bilo bistveno boljše cerklje E pred R, v slovenskih je načeloma ozek, ne, generalno gledano, ne, v večini primerov, je pač Toporišič tukaj kodificiral potem, ker so protestirali, so imeli okrogle mize, je potem crklje kodificiral. Polglasnik, ja. Kar potem je bilo malo komično, ker mlajša generacija govori pa cerkve. Tako da tu pač se jezik spreminja, ampak hočem reči samo princip. Ne? Tudi profesor Toporišič je potem dejansko upošteval ta lokalni segment, kar je tudi na nek način logično. Ne? Če je slovenski fonem, ni razloga, da bi lastnik imenih ne bi naredil izjemno. Kolegica je bila. Aha. Še kipa. Zagovarjam z radija. Jaz sem dolgo leta delala na Radio Maribor in smo mi, kolikor smo lahko raziskali, upoštevali izgovor v kraju. Ne? Ampak potem imaš pa določenih krajev ne poznaš, imaš pa krajevni leksikon in v krajevnem leksikonu piše drugače, kot govorijo domačini. In potem si v dilemi kaj, ne? Če smo imeli tudi pisma bralcev, poslušalcev, recimo v zvezi z malo knedeljo, da oni, z šole smo dobili, da oni niso mala nedelja, ampak da so mala nedelja. Ne? Kar smo pa mi zavrnili kot določno oblika v imenu, da mora biti določno, ne? In nedelja, ja, ne? Tako da so težave, poskušaš, ampak vedno ne najdeš. Če lahko sam čisto na kratko, tu bi bil hvaležen, če bi vse te primere dali, da bi šel sam skozi ta, da bi pač se napisalo in to nekam zbrano tudi članek. Ali pa če bi skupaj, da se stvar spravi v javnost in da se potem nek priročnik naredi. To je edina rešitev, vidim v tem. Sam dobro, to plus pet. Tam ne bi bil nekdo, ja. Prosim, ja. Kaj mislite, ali prijeste slučajno, zakaj se v javnem govoru objavila oblika za deči za manem,
Ja, glede izkoreninjenja, ne? To vprašanje, če se tudi ne piše. Ja, tu je zdaj vprašanje, ja? Prvo to. Ne, če je zapisana zadeva, to korpus. On čisto tako pokazal, ne? Mislim, da je korpus dovolj nov, govorjene slovešče, to, vse te stvari, tudi sam grem, načeloma, ko se študenti pogovarjamo, grem preverjati in v pisni in v govorjeni korpus in se potem vidi. Ne, če je pol-pol, imate upanje. Ja, sigurnosti pa ni, ne? Ja. Kaj mislim, apsolutno? Po moje se to je konferenc, a so to izjeme, ker odenem, pa ni odanem. Je pa isto, ne, pravzaprav sam korenje. Korenje je isti, ne. Načelo pa sem ljudje, zato so korpusi. Tule je bila še kolegica prej. Sem nekaj so hodila dodati, mi se več čas prišižujemo pravopisu in normi, ko postavljamo te vprašanje. In te dileme, ko se radici odločajo, ne, jaz sicer delam več v tem poklicu, ampak, veste, sami ste rekli, da je težko delati zvezdniki, z igravci, z televizijskimi voditelji, radijskimi voditelji. Lektor mora, če ni ravno začetnik, imeti hudičevo autoriteto strokovno, da nekoga prepriča. In kaj se ti potem zgodi? V teh primerih, ki se v praksi začnejo premikati nekam drugam, kot je recimo premični naglas deležnika, ker se strašno izgublja občutek za nekatere teh primerov, ki so prepisani v pravopisu kot norma. Če bi ti recimo želel to tudi sprostiti, kaj se ti bo zgodilo, ko ti bo prišel en zvezdnik s pravopisom in rekel, aha, nimaš pojma, kaj pa tu noter piše? Sreča. Moraš, ja, bom pa drugo stvar rekel, moraš imeti čas, ja, da se z njim lahko individualno poveš in obveš. Pravopis piše tako, ampak mi smo se odločili, ali če ti želiš, bomo pa tako naredili. No. Radice mi je to težko, ne? Gledališče. Korpus je odlična zadeva za take. Ja, zdaj imamo korpuse, zakaj ne uporabljamo za to, da bomo posodobili normo? To je pa temeljno vprašanje. Jaz mislim, da se bo to začelo uporabljati. Bo dosti dela, ampak problem so ljudje. Jaz mislim, da mogoče tudi to izbira ta konzervativnost, rigoroznost v medijih na radio, ker pač tam ni, tam je normo treba. Ker gledališče drugače, ker izbiramo glede na valno situacijo in koncept, ki je veliko lažje, tam pa je norma, ne? In potem je tak človek postavljen na eno. Jaz upam, da ni narobe razumljeno. Ne? Moje nikoli, pač je vedno tudi, da bom čisto spet osebno rekel, ampak toliko, da potrdim za tebo. Jaz sem tu Purišičev študent, zadnja generacija, ki jo je speljal skozi. Jaz enostavno kritiziram pravopis zato, ker se mi vseeno zdi, da še marsikaj si tam večino stvari najde, ne? Da ni vse narobe, da ni vse slabo. Isto je pri slovnici, konkretno poveš. Ne? Zdaj, zakaj hočem reči? Ker zdaj, koliko stvari smo našteli? Pa zdaj, če svi naredimo še brainstorming, pa mogoče imamo 30. Ali vse ostale stvari, kar se tiče samoglasniškega sistema in tako naprej, tisto pa drži. Ne? In to včasih je potem napačen vtis, da je to vse slabo. Ni. Konkretno tudi v pravopisu. Je pa iz enih drugih časov. To je pa vsak, ki bomo posprejeli. Ja, mislim, da samo dva primera še. Sicer, eden izmed teh dveh je tudi osebno prizadene. In sicer, enkrat se peljem z avtom, ravno ob 15.30, ne, se pravi po pol štiri, je bila tale špica v oddajo dogodki in domeli. In je bilo, tam se pojavi kraj Štanjer. In je bilo prvič rečeno Štanjel, Štanjeva, morda se poštanijo, mislim se naštanijo. Potem pa ob koncu daje se peljem nazaj, je pa drugi govorec uporabil Štanjel. Mi pa rečemo, in mislim, da je to prav Štanjel, to sveti Danijel. Spravi v roku pol ure, je to dvakrat na robe izgovorjeno. To ravno zato, ker so jih sigurno popravljali, to če lahko čisti direkt, ker jih popravljajo. Ja, in to narediš napako. To ljudje, po mojem, smo tako narejeni, če se gre pred oddajo popravljati, je to potem težava. In to je odraz, po mojem mnenju, tu bom pa zdaj čisto poskušal narediti zaključek, neizkušenosti tega govorca. In večina voditeljev razno raznih podaj, razen spikerjev,
ima, mislim, nekateri grejo, da ne rečem, skoraj direktno pred mikrofon. Malo jih posluša, ja, ima prijeten glas, usta odpira, vredo. Tudi na nacionalki, to se daj karikira, ampak žal je stvar taka. In potem ti takemu lektor pride pa reče, ne, ni Štanjel, ne, kar je on sigurno rekel, Štanjel je Štanjel. On, kaj že, kaj je rekel? Ne? No pa še Šmarje pri Jevšah, ne, tudi to se sliši, ima pa ženo, previzno, tam ne. Preverja za ženo. Ja, to je tudi vprašanje, kako je bilo naprej. Znač, sodobni govor bo potrebno. Problem, ki ga vidim mogoče pri korpusu, je ta, da če smo šli gledati to korpus, se bo zelo razdrobljeni tile. Zdaj ne, kako je z lastnimi imeni. To nisem šel preverjati, bom pa šel. Za lastne imena je zelo pomembno. Res lokalno, ne, in to je lahko hitro razdrobljeno, ne, kako se da izločiti. Tu verjetno bo normativistika morala določiti lokalno, posvetovati se z dialektologi, napisati. Zanimivo je, da je pravzaprav ta lastno imenskost, pravzaprav ni glavni del jezika. Ne. Se pa kot vidite vrtimo okrog tega, kar samo kar pomeni samo ne to, da je to pomembno samo na sebi v smislu jezika, ampak da je to pomembno čisto človeško, a ne? Kolega je... Če se sosed od Milovanovičem povede, zadnje leti zelo uveljava, da bo to leto prenaša. Še enkrat tretji brani, ne? Predaj je 7 branutov in še enkrat tretji brani, da jih je 8 na enkrat, 14. Povejte mu, da je tudi več. Tudi pri mojem sosedu moraš biti previden. Ne, pa je, moram reči, korekten in eden govorca, ki vsaj ima tisto pozitivni odnos do mojega, da vsaj želi, da ni napaki. Pač, to je res, tu je vpliv, sem to ne deham. Še tam nekaj, vsa še eno, vsa še eno. Hrvaščina tukaj vpliva, ne, to je hrvaški moment v strokovnjaki isto za tema. Še vplivica. Na eni strani prave Bistrico, na drugi Bistrico. Se pravi, to je zelo pomembna razlika. Če te razmerijo z Bistrico, greš v Bistrico Gruša, če pa v Bistrico, pa na drugo stran prave priseljnici. Tako da to je pomembno. Na drugi strani pa imamo informacijo komercijalne radijske postaje, kjer je o njih povedal, da takoj, ko odprejo novo zredmenje, ko se pač širijo, vedno, jaz upam, da res vedno zdaj pač večinoma vsaj zagotovo, preverijo prav na glase pri zemljepisnih imenih, kar se mi je zdelo zelo pozitivno. Če ravno nima zaposlenega lektorja, komercijalne radijske postaje, nekdo je z njih... To se izkušnja. Minus, ne, se pravi na finančni strani. Ko pomenu lektorja v filmu in pa v Žegoviču, pa v Vodkova, potem kasneje v 12. Spodobili tudi zbogljico umetnikov in pokazali tudi velik pomen te izloge. Hvala lepa, pa bi zdaj dal kar naprej besedo kolegu Jožetu Volku, ki bo pa o umetnostnem besedilu, to je govorjenem jeziku, pri umetnostnem besedilu se tisti ne je čisto. Mimo grede, kar se govorjenega jezika pri umetnostnih besedilih tiče, sem si jaz prej tule napisala, ko je kolega Tivadar govoril o odprtosti za torej, lokalizme ali pa lokalne besedila na javnih medijih. O Petelinjem zajtrku, samo mimo grede, meni se je zdelo, da je Petelinji zajtrk film, bil prvi film, ki je pokazal, kako večfunkcionalen je dialekt
ne samo več, večinoma je bil kot neka, nek humoristični dodatek, se mi zdi v filmih in, in gledališču. Petelini zajtek je šel daleč, se mi zdi preko, preko tega. Ja. No, pardon. Pozdravljeni. Zdaj, jaz se bom poskušal osredotočiti na lektorja v gledališču, oziroma kaj lektor počne sploh v gledališču, kaj počne pred predstavo, preden predstava začne igrati na odrskih deskah, kaj je potrebno, kaj se pričakuje od lektorja, da naredi preden predstava zaživi. Gledališka predstava nastaja v več fazah. Najprej bi lahko rekel, je priprava besedila. Priprava besedila torej na govorno interpretacijo, če čisto tako suho povem. To je priprava besedila za bralne vaje. Lektor se pripravi na bralne vaje, glasoslov in tako dalje, to bom potem povedal bolj natančno po vrsti. Glavno pa je to, da se potem na bralnih vajah, torej ko je faza posvečena jeziku, lektor dobro ujame z vso ekipo, s timom, torej z režiserjem, z igralci predvsem, potem tudi z dramaturgom in hkrati tudi s prevajalcem. Zakaj s prevajalcem? Torej, če gre za prevedeno delo, je veliko krat potrebno v stik stopiti s prevajalcem, ker gre za kakšne umetnosti, umetnostne jeziku, gre za kakšne nekoče prenesene pomene, frazeme, ki jih je potrebno natančno dodelati, natančno prevesti. In včasih na papirju enostavno zdržijo v sami uprizoritvi, torej v sami igri pa potem ne. To je samo en primer, pri katerem je mogoče dobro kontaktirati tudi prevajalca. Potem so faze, torej to so po vrsti faze, bralne vaje, potem mizna scena, tehnične vaje, lučne vaje, kostumske vaje, tu lektor načeloma ne sodeluje. Recimo pri pevskih vajah že sodeluje večkrat lektor zaradi same artikulacije, ne, zaradi izgovora, razumljivosti, potem tudi veliko krat pride do kakšne priredbe pesmi in se potem poruši metrična schema in je potrebno preobračati vrstni red besed in tako dalje. To v tem primeru je lektor tudi na pevskih vajah. No, ko se pa potem nekako stvar postavi na oder, ko že nekako igralci tudi besedilo znajo na pamet, bolj ali manj, zdaj to je odvisno, kako dolge so bralne vaje, kako ozaveščeni so in kako sposobni so igralci, kakšen princip si pravzaprav režiser izbere, daljše bralne vaje, potem krajša mizanscena, odvisno tudi od same narave igre. Kaj je bolj pomembno? Če gre za bolj jezikovno igro, potem se seveda več časa presedi za mizo, potem ponavadi že igra zaživi kot nekakšna radijska igra že za mizo in se potem ponavadi v enem tednu, 14 dni, te mizanscena postavi in vse ostalo in steče naprej. Spet druge igre so bolj zahtevne za igralce glede kiba, mizanscene, kostumi, glasba in takrat tudi vsi ustvarjalci več uporabijo časa za samo postavitev na odru. Potem, no, kot pravim, na koncu se pa, ko se vse skupaj nekako združuje, sestavlja, rečemo mi, da se sestavlja v neko celoto, pa je oblikovanje odrskega govora. Zato je lektor tu, da oblikuje nekako celotno podobo odrskega govora. To je faza posvečena govoru, ne več jeziku toliko, ne.
tehnično, ampak že govor. Gremo po vrsti. Priprava besedila na govor na interpretacijo. Zdaj v našem primeru, to je delo avtorja Lija Hola, Knapi slikarji. Tu smo se izbrali na tak zanimiv poizkus, bi rekli. Ne. Nastopajo knapi, torej rudari, ki nekakor po pogovorih s prevajalko, dramaturginjo, režiserjem, niso mogli govoriti knjižno pogovorno ali pa celo kakšno zborno izborne izreke. Zato smo se odločili, smo razmišljali, ali bi zdaj postavili to v Savinjsko regijo, ker sem jaz pač iz okolice Velenja, poznam tudi malo ta knapovski besednjak, poznam tudi ljudi, ki tam delajo, bi mi lahko precej pomagali. Vendar smo začeli razmišljati, da bi nekoga, ki je iz Notranjske, recimo, ali pa igralec iz Notranjske, zelo, zelo težko usvojil ta savinjski dialekt. Poleg tega pa še izrazoslovje, ki je bilo pomešano od žargonizmov, rudarskih žargonizmov in tudi umetnosti. Ne? Tako da smo se potem dogovorili, da bo vsak igralec pravzaprav potegnil na plano ideolekt, svoj jezik in ga bo skušal čim bolje uporabiti, da bo predstava zaživela, da bo čim bolj živa in da bo tudi na vse zadnje komični efekt dosežen, ker je Če je potreben, seveda. Nikjer nismo pritiskali, da bi bilo, da bi nasilo neko humornost, humor izzivali v bistvu. Ne? Vendar je pa potem samo po sebi nastalo določenih položajih, zelo, zelo smačno. V glavnem, kako pa zdaj igralce prepričati, da govorijo na odru svoj jezik? Vemo, da igralec ne more govoriti jezika kot na ulici vsak dan, zato ker je vseeno na odru. Ne? Lahko je samo takšen, kot da bi bil na odru. Ne? In temu se potem poskuša čim bolj približati, takšen, kot da bi bil realnost, ne na odru. Prišli smo do zaključka, da je potrebno igralce popravljati, zato ker so sami že tako ozaveščeni, se zelo popravljajo. Ne? Tudi, ko so govorili svoj jezik, so vmes uporabljali besede, ki so bile knjižne, torej knjižne besede in so se šele potem, ko sem jih spomnil, recimo, ta beseda je pa knjižna, ne? Kako bi jo pa ti doma povedal? Se je zavedal, da je v bistvu poknjižil svoj jezik. Ne? Zato, ker je pač na odru, zato, ker je igralec in je to in ima že to ozaveščeno. Tako da sama tu po tem sestanku, bi rekel, po pripravi besedila, tu smo sodelovali, smo režiser, nekaj prevajalec in dramaturg in smo naredili čisto novo besedilno predlogo, neko uprizoritveno verzijo besedila. Fraze smo zamenjevali živo rabo jezika, besedje smo zamenjevali. V glavnem, prevod smo praktično premetali, preobrnili po dolgem in počes in to ni bilo prvič, potem drugič na branih vajah se je to zgodilo še dvakrat. Tako da smo na branih vajah s pomočjo igralcev, ko smo pa potem slišali, kako iz igralca zveni to besedilo, je bilo pa spet umetno in smo ga še enkrat preobračali, še in v bistvu smo potem na koncu po tretji, četrti verziji šele začeli postavljati stvari na oder. Ne? To je zdaj edinstveni primer, ponavadi gre, mislim, veliko krat gre v gledališču za
klasične bralne vaje, kjer se neka, držimo nekakšnega knjižnega pogovornega jezika s posameznimi redukcijami, poenostavitvami in tako dalje. Zdaj, tu je bil pač drugi ekstrem. Bralne vaje so nekakšna jezikovna raziskava dramskega besedila na vseh ravneh. Glasoslovna raven, stavčna fonetika. Medtem, tu pri stavčni fonetiki moram še to poudariti, da je za mizo zelo težko realizirati. Recimo trajanje premorov, intonacijo, smiselne poudarke, dokler stvar ni postavljena na oder. Lahko, lektor lahko sodeluje oziroma sugerira igralcu mogoče neko intonacijo ali pa premor. Tudi iz besedila se da razbrati, ne, če recimo pomišlja, da je to premor, če je dvopiče, kakšna je intonacija. To se da razbrati. Vendar pa lahko potem pri sami mizansceni režiser, ko postavlja igro na oder, praktično vse podredne. Če si on zamisli to stvar drugače, tudi recimo tropiče ne bo obveljalo. Ne. Tako da ta stavčna fonetika je res mogoče, jaz ponavadi iz izkušenj zdaj vem, da počakam do teh naslednjih vaj, ko se dobimo spet skupaj, ko je mizan scena že postavljena, ko se jezik nekako zna na pamet, se potem pili razne pomenske odtenke, tempo, glasnost, barva, register. In potem to kasneje, ko se v bistvu izoblikuje odrski govor delan z igralci. Potem, če gre za poezijo, so to literarno-teoretske prvine, tudi mogoče samo to, da metrum nima verzni prestop, da to ne zveni izumetničeno, če je pač besedilo poezija, da ni po tem etični schemi, da se recimo rima tudi pojavlja spontano, da ni podložena rima in ne deluje vse skupaj potem zelo izumetničeno. Pa skladne zamenjave vrstnih redov besed, potem besedoslovje, zamenjave besed, leksike, vedno, zmeraj, ampak samo celo potem v narečju. Ne? No, ker pa nas so potem govorili trije knapi štajersko narečje. Narečje, pogovorni jezik, bom rekel, niti ni narečje, ker igralci ne govorijo, niso z vasi, ampak so iz mest, zato moram reči, da so govorili narečeni pokrajinski pogovorni jezik. Potem so bili ti izrazi cicka, šremer, seveda je potrebno na branih vajah tudi pojasniti vse besede, besedne zveze, frazene, da potem ni nejasnosti pri samem branju. No, potem se igralci z režiserjem prestavijo na oder, postavijo mizan sceno in naenkrat se... No, tole me bo zanje preskočilo. Še niso glavne vaje. V prostoru se igralci znajdejo in jezik prihaja v govor, govor pa v oderski govor. Seveda pa je vse skozi pomembna celostna govorna podoba predstave. Torej, da se poleg samega jezika lektor ni pozoren samo na besede veliko, ampak tudi na držo, na mimiko, geste, da se vsi tudi nejezikovni znaki poklopijo, bi rekel, da se skladajo in da se tudi kostumi, da se maska, da se vse, kar je okrog, ujame z jezikom. Ker jezik je v gledališču vseeno samo ena prvina, ne, oziroma odrski govor je ena prvina izmed večjih, ne, absolutno. Posamezne tehnični jezikovni napotki seveda še
morajo biti. Zato, ker igralci, ko postavijo stvar na oder, potem veliko stvari izbrali in kaj pozabijo. Ali se mogoče naučijo malo napačno, potem veliko krat skujejo neke svoje frazeme, iz dveh frazemov se stavijo enega svojega. Potem na to je potrebno biti tudi pozoren. Da se predstava dobro razume, da se sliši, da se nekako drži vseeno podobe zbranih vaj. No, potem, ko se po odrski govor nekako steče in se približa vsakdanjemu govoru, nekako podobi na tempu, na ritmu tudi, tu pa potem proti glavnim vajam poskušamo lektorji še čim več narediti zamujenega, mogoče kar se ni dalo še na bralnih, upamo, da se bo potem pri samem oblikovanju odrskega jezika in ko že nekako steče, ko se čim bliže je, tem bliže je ta glavna vaja, generalka, teže je potem v bistvu še spreminjati kakršne koli detalje, predvsem. Mogoče še kakšna razumljivost, artikulacijo, tiste, ko se še da na koncu narediti. Če pri nekih detaljih, zlovniših pravilih predpremerov vztrajaš in rineš, lahko nalepiš ravno na takšen efekt, kot je prej rekel kolega Tivadar, da potem na premjeri vse zveni narobe oziroma se vse obrne narobe, se ustavi, je nenaravno in tako dalje. Tega pa seveda lektorji nočemo. No in glavne vaje se končajo potem in na koncu je premjera. Tu sem jaz razmišljal na tak način, da se predstava s premjero rodi, potem živi, ko jo igrajo, potem lektor v tistem času, ko se igra, lahko gleda le še kot gledalec, ne več kot lektor, lahko jo na ta način užije do konca in ko predstava v koncu ugasne, nekaj igrati, pa nekako tudi lektorevo delo nekako izpohti, ne znam kam, oziroma mogoče ostane v kakrem igralca, kakšna piščica. Hvala lepa. Hitro vprašanja. Ja, jaz bi samo en problem izpostavil te gledališki lektorje. Jaz opažam, da je dosti gledališki lektorje zamarjeni. Vezi s tem, da jih igralci ne ljubijo, oziroma da so igralci veliki zvezdni. Mislim, da je to predvsem problem posebnega lektora, kako je rekel gospod Tivadar, da se mora znati približati igralce. In sam kot solist in igralec, lahko rečem, da ne moreš kot gledališki lektor delati, če imaš rad igralce. Recimo, jih moraš imeti rad in jih razumeti, in zase kak se hecam, da so gledališki lektori tampon zona med režiserjem in pa med igralci. Zato v tem smislu je treba včasih delovati z pozitivnega vidika, vidim v bistvu na ta način ne hotel usiliti zborni jezik ali pa zborno izreko, oziroma izreko, ki je dramaturško in režiserstvo podkrepljena in na mesto. Res pa je, da slovenska predstava vse podira pogovorni jezik in da se gledališki lektori vse bolj odrepamo od tega, da smo neki policaji, ki moramo zgolj varovati slovenski jezik kot normo. Tako da pogrešam tudi kak seminar, kjer bi se gledali kongres, kjer bi se samo gledališki lektori enkrat dobili skupaj in bi vzpustno nekako izpostavili probleme in da bi tudi nekako isto enako reševali probleme. Spravi bi, tako da bi bilo recimo primer za svetlo, smo nekaj časa še pokrili svetlo, potem pa smo se naenkrat odločili, da naj bo svetlo, da v bistvu poenotimo določene akcente ali pa določene besede in v bistvu potem vstopimo na gledališki prostor.
Tu bi jaz mogoče še eno stvar dodal, da tudi če je jezik pogovorni, ne, na vse zadnje smo zdaj ugotovili, da, da je lektor v tej predstavi, kjer pa so govorili igralci pogovorno, ne, so zelo, zelo potrebovali lektorja. Ni, ni samo umevno, da, da bo recimo igralec, ki je z Maribora, zdaj zamenil povsod besedo ampak, ki pač ne bo nekako ustrezala njegovemu področju, bo to samo, ne, recimo, in če bo zdaj enkrat samo, drugič ampak, ampak samo, se takoj sliši, da ni, da ni ustrezno, da, ne, da, da se sam popravlja v bistvu igralec in da na tak način zato rabi lektor, ne, da mu to skupaj prišlo v bistvu do protislovja, ne, pri tej igri. Jaz sem v bistvu igralce popravljal na robe, mislim, pogovorno, ne, če, če gledamo z tega vidika. Ne knjižno, ja, jaz sem igralcem dopovedoval, da, da se morajo pač držati ene besede, ker deluje druga beseda knjižno, ne, in izpade iz njihovega, iz njihove podobe, iz njihovega lika in iz njih do besede, ne. In to je ta hiperkorekcija oziroma autokorekcija, ki jo imajo pač igralci v sebi, ne, o tem sem na začetku. Mislim, da imamo tule eno informacijo o gledališkem jeziku oziroma umetnosti. Mislim, da toliko časa je kolokvij v umetniškem govoru, ja. Samo draga repetenja. Mislim, da je celo že izšel en zbornik, vsaj eden, če že ne dva, več. Dva zbornik. 2012. Tega je že 6 let, ne? Ne, 2012. 2012. 2012. Tako da nagra FT. 2012. Gremo nagra FT. Mladi 2012. No, zdaj pa jaz samo v zvezi s tem, kar se mi zdi, se je zdaj mar, skoraj malo na glavo tole omrnilo razmerje med knjižnim jezikom in kakšnim drugim, da rečem. Pred 40 leti se je v gledališču, mogoče pa že kaj prej, zdaj jaz natančno, ampak približno, se je naredila velika revolucija. Iz monolitnosti knjižnega jezika je nenadoma to spoznanje o zvrstnosti začela prodirati tudi v knjižni, pač v gledališče, to sem hotela reči, oziroma umetnostno besedilo. Zdaj prvo vprašanje, ki je, ga zastavljam kolegu, a se je od takrat še kaj novega zgodilo, ali smo še zmeraj tukaj? To je ena stvar. Druga stvar pa takrat, potem mogoče se kdo spomni, da je enkrat v Celju na tem filmskem festivalu smo imeli eno, neko tudi okroglo mizo, išla je potem ena knjižica, ki je tudi zdaj grozno stara, a ne? Naslov ima pa jezik v gledališču, jezik v filmu. No in takrat... V prejšnjem življenju za marsikoga. Skratka, hočem reči, takrat se je nekako pokazala razlika med jezikom v gledališču in jezikom v filmu. Film zahteva kukr spontano govorico, ampak res spontano govorico. Gledališče je pravzaprav nikoli, ne da je ne zahteva, v bistvu da je ne dopušča, ker ni isto predstava v gledališču, kot je film. No, zdaj me zanima, jaz to zdaj, ne, lahko ste povedali letnico, zdaj me pa zanima, a se je od takrat v teoriji gledališkega jezika, mogoče tudi filmskega, če kaj veste o tem, naredil kakšen premik. Ali se ni? Jaz mislim, da se je. Kakšen? Da se je v tem času vseeno gledališki jezik približal filmskem. Čeprav po drugi strani postaja vseeno nad filmskim jezikom. Ne moram reči, da je... Zdaj smo tole naredili urednostno, nad, ne? Jaz v bistvu nisem hotla urednostno, mislim, da sem bolj na to, da je v gledališču zvrstnost, to, kar ste pravzaprav tudi govorili, bolj stilizacija, kot pa
Kot pa resničnost, ne vem, kaj ne rečem drugega kot to, no, jaz se pač s tem ne ukvarjam. Mislim, da... Lahko to definiram. No, gledališče je škatla. Ja. Klasično italijansko gledališče se pravi, mora se igrati na enem omejenem prostoru in je torej stilizacija prostora in enako je stiliziran jezik. Torej, delamo vse, kot da je, ampak vsako novo predstavo izumimo na novo. Točno za tisto. Film se premika po prostoru dinamika. In je veliko bolj realističen in zato je tam tudi zahteva bolj realističen jezik. Bom ilustrirala z eno svojo staro izkušnjo. Moj ata socialistični kolak. Klasika, jaz sem delala krstno gledališko izvedbo v Mariborski drami. In naša želja je bila, delala sem tudi film. Ampak vmes je bila pa že ljubljanska izvedba v ljubljanski drami. Igralci film so prišli iz ljubljanske izvedbe. Razlika. Jaz sem imela v Mariborski drami takrat eno ekipo, ki je bila, milo rečeno, alkoholično, komična, smiranska. In sem se zelo bala, da bodo ti stari igralci, ki so bili zasedeni tudi v to krstno izvedbo, začeli uporabljati to, kar ste vi preomenili, dialekt kot sredstvo za bojko. Česar nikakor nismo privoščili te krstne izvedbe in smo naredili zelo rahlo volno kokrivinsko stilizacijo, zato da je bila naravna in da je v Mariborskem gledališču in okolju delovala kot naravna. Ko je, mislim, da leto kasneje Nada Šumi v ljubljanski drami delala ljubljansko predstavo, so tam naredili štajerščino kot komični učinek in ker je v Ljubljani mariborščina oziroma štajerščina sama po sebi smešna in so uporabili to. Potem je pa prišel film, ki sem ga spet delala jaz, ampak glavni igralci iz ljubljanskih gledališča predstave so prišli tudi v film. In so prinesli tisto svojo gledališko vlogo noter. Se pravi, da sta Ivo Bana lepo debilič igrala na štajerščino, kjer je treba vse na glasetna prvenstvo, socialistični. In sta s to pretiranostjo z odra ljubljanske drame prišla v film. Meni je bil to prvi film, nisem imela izkušen, pokojni Matjaž Klopčič, režiser je pa ni želel lektorja na snemanju, če da ga lektor moti. Se pravi, da sem igralce samo pripravila, ker sem da recimo uspešna pri Jeleni Zupančič, ko je nekaj bila država, ne bi treba močno pripraviti na to vlogo. Ampak, seveda, nisem pa mogla kontrolirati Bana in Bibiča, da ne bi prinesla svojega karikiranja z gledališke predstave v film in snega. In to je bilo slabo, ne? Prej film bi zahtjeval nek čisto pristop, ki to ne je. Dobro, oprostite, jaz bom tule zasekala vmes. Kot rečeno, prihodnje leto bo to tema nekega srečanja, prisrčno vabljeni, verjetno boste to vsi zvedeli. Zdaj je bil sicer zamišljen nek odmor, ampak tega odmora ne bo, pred okroglo mizo. Greste po kavo in se vsedete nazaj.